Mačeha in pastorka. Mačeha je imela pastorko in svojo hčer. Na Božič je poslala pastorko jagode brat in na poti je dala prosenega kruha. Pastorka je žalostno šla po poti. Srečala je starega moža. Bil je jug. Kam greš? Jo je vprašal jug. Mati me je odpravila jagode brat, mu odgovori pastorka. Na to spet vpraša jug. Kateri vetrovi so najboljši? Vsi so dobri. Jug pa je najboljši, odgovori deklica. Stopi za moj hrbet, pravi jug. Stopila je za njegov hrbet, on pa je puhnil in kmalu so jagode dozorele. Nabrala jih je polno košarico, nesla domov ter dala mačehi. Mačeha pa ji je bila nevoščljiva in je poslala svojo hčer jagode brat. Hčeri pa je spekla potico za na pot. Hčerka je srečala burjo, ki je vprašala. Poslušaj ti in povej, kateri vetrovi so najboljši. Vsi so zli, burja je pa najslabša, je zarobantila mačehina hči. Na to je burja tako mrzlo zapihala okoli nje, da je prišla domov vsa premražena.